Ener, gostujočega kluba iz Grče, kratek komentar vašega pogleda na tekmo. Na svoj nismo odigrali tako, kot znamo, kljub temu, da smo bili brez našega glavnega igralca. Se je poškodoval. Mislim, da če bi mi malo bolj koncentrirano pristopili k tekmi, da bi lahko to verjetno na koncu drugače izgledalo, kot kar je. Nismo pač imeli svojega dne, delali smo osnovne napake, take šolske, pač, ne vem, ni bila glava na mestu. Ja. In pa, glede na to, da ste sedaj zaenkrat še izven rdeče člone, kolikor se spomnim, je vaš cilj sredina lestvice oziroma obstanek v najslabšem primeru in to ostaja ali sem se mogoče zmotil? Ne vem, nisem čisto dobro pustil, da razumem vprašanje. Pač kakšni so cilji sedaj, glede na to, da je polovica sezone mimo? Nimamo mesta cono, jaz mislim, da smo toliko toč dosegli, da bomo še kakšno, to ni dvoma, ne. Tako da cilj ostaja isti, ko bomo kompletni, ko se bo vrnil še poškodovani igralec. Nažalost smo še dva izgubili, en je bil glih včeraj operiran, je operiral koleno in se nam pozna, ne. Pač imamo eno postavo in to je to. Hvala lepa in pa srečno še naprej. Z mano je sedaj domači igralec Sergej Sokolov. Sergej, kratek komentar glede na današnjo tekmo. Ja, tekma je potekala dosti težko. Čeprav moram reči, da 45 minut smo jo zelo nadzirali, smo imeli že 7 golov prednosti. Osta pa pač ne čudne sodniške odločitve prišle do tega, da smo igrali tudi s tremi igralci manj. Ne. V bistvu do konca tekme smo imeli 2-3 manj, tako da so oni oblažili poraz, ampak jaz mislim, da je bila zmaga zaslužena. Da smo igrali, sicer moram reči, prvo polčas malo v krču, ne. Tako kot do velike nedelje smo zgrešili malo, zgrešili kar nekaj strelov, tako da pa smo se pa sprostili, pa lahko rečem, da bo z kroga okrog mora biti to boljše. In pa glede na to, da si prišel sedaj v drugem delu sezone, kako vidiš ekipo, misliš, da jim lahko uspe obstane, k vam uspe obstane? Če bi imel občutek, da ne more, pol ne bi prišel, ne. Jaz mislim, da je ekipa korektna, da če bomo zbrani pa odigrali zbrano do konca sezone, da jaz mislim, da bi mogli ostati v ligi. In pa še za konec, kondicija, kaj težav glede na to, da ste že nekaj časa ni bilo? Ja, zdaj se pač pobiram, jaz sem tudi eno nesrečo, sem jo zlomljen na roko, tako da zdaj se mehen z tega pobiram. Moram reči, da sem oddelil tudi 14 dni treningov zdaj z njimi. Je pa z njega dan boljši, no, tako da računam, da bo to še boljše. No, se izgledate za enkrat že zelo v redu. Hvala pa in pa srečno še naprej.